Ohej, vsi skupaj, to sem jaz, Ale Podlesnik. In veš kaj, dodal si bom še malo tega lepraška, zato ker vsi vemo, da brez teh praškov ni nobenih mišic, stari. Tako da bom dal kar še malo. Ale, živjo. Oj. Kaj delaš s temi proteini? Okej. Fulno veseli, da ste tle, itak smo si sami strokovnjaki tukaj in vidva dobro vesta, da brez teh praškov je brez veze, da sploh hodiš v fitness. No, neke resnice sigurno je na tem, vendar imamo odlične alternative. Ampak jaz sem prebral, da brez tega res ne gre, no? Veš, kako je. Ti lahko dobiš beljakovine iz zelo različnih virov. V bazi jih delimo na rastlinske beljakovine in na živalske beljakovine. Dajmo mi tole kar preveriti z enim enostavnim in hitrim receptom. Dajmo. Tukaj le imamo skir, osene kosmiče, brovnice in pa Alen, mi podaš prosim skuto? Sem že upal, da ne bom čist za brez veze tle, izvoli. Hvala. V šejku imamo odlično razmerje beljakovin, ogljikovih hidratov, šejk je zelo primeren predvsem za potreningu ali pa za zajtrk, sploh če se ti mudi. V šejk dodava pol lončka skira. Takole. Potem dodava dve žlici skute. Tako. Zdaj drugo žlico. Dodamo dve žlici osenih kosmičev, ali po potrebi tudi več. Ti tako dobro s to žlico daš noter. Evo, odlično. Dodamo dobro pest brovnic. Še malo, da smo vrat, če jih je več. Po potrebi dodamo vode, zdaj, če hočemo bolj tekoče, dodamo malo več vode. Začetek bo dovolj. Zavijamo in zmešamo. Izvoli. Prisojna lega. Brovnice so bile pobrane v petek zjutri. Dober, no? Res dober. Kvaliteten. Se že pozna. Vse, ne? Čekaj. Ali že kaj zdaj tudi prna? In za vse, ki se izogibate živalskim izdelkom, bova zdaj z Alenom pripravila še vegansko različico. Yeah. A si ready? Ok. No, dajva. Začela bova s kokosovim desertom, pa tle bova vzela čija semena, ki sem jih predtem že namočila v vodo. Pa sojno mleko, tale miks. O, čips. A ti lahko kar da? Ne, ni čips, kaj ti je. Prosim, odreži. A se kar lotva, ne? Deva. Deva, da. Če jo noter postrgat? A ste žali? Ali gre? Zgleda kot korenček, le. Se je. A ja, to je korenček. Ja, korenček je noter, pa jabolka, pa ananas, pa breskov. Dava še malo sojnega mleka. Takole, na dva deci. Tako, zdaj pa ti še dodaš svoj del. Raztresamo. A lahko jaz pa ti raj banano? Hana, raztresamo. No, bravo. Hana, raztresamo. Super si. Dej še banano. Aj, zdaj moram jaz. Ja, izvoli. Ful je dober pomočnik. A to boš ti pojedel, ta čas, kam jaz blendala. Dejmo. Ker ni zihar, če bo še ik dober. Le? Evo, jaz mislim, da je to to. Čaki, kam bo to odložila? A ni najboljši pomočnik, no? A veš, kaj je najboljša stvar pri tem šejku? Da si ga lahko narediš za sabo v službo, recimo vzameš krovček, imaš malce togov. Kakšen je, kakšen je? Povej. Ta je veganski, ne? Mhm. Tako svež. Pa zgleda kakor, da so mušlice noter, le. Ne, Alen, to so čija semena. Ne, če se premika, poglej. Če ti šejkaš.
Preden zaključimo, imam še eno vprašanje. Na Facebooku sem to prebral in zdaj mi vidva poveta, če je to res ali ne. A je res, da po treningu v bistvu je bolj, da nič ne poješ, zato ker če nič ne poješ, pol sam ful hitrej shujšaš. Alen, to ne bo držal. Na treningu ti delno sprazniš glikogenske rezerve in jih potem nadomestiš z ustreznimi hidrati, hkrati pa vneseš dovolj beljakovin, da poskrbiš za hitrejšno regeneracijo mišic. Poglej, priprava na naslednji trening se začne takoj po koncu prvega. Ampak kaj najbolj jaz jem po treningu? Recimo? Ok, kaj smo se danes naučili? Ugotovili smo, da po treningu ne nujno potrebuješ praškov. So pa enostavni za uporabo. Ugotovili smo, da po treningu nujno moraš nekaj pojesti. In pripravili smo dva super simple recepta. Tako je. In mi vam obljubimo, da bomo tudi vnaprej v 2020 za vas razbijali mite. Lahko nas vprašate karkoli z področja vadbe ali prehrane. In če imaš kakršnokoli vprašanje, ga seveda lahko kadarkoli vprašaš na Lidlovem Facebooku. In ne pozabite, tokrat zmoremo! Yeah. Jaz pa moram še nekaj vprašati. Na Facebooku sem prebral, a ne? In če imaš še kakršnokoli vprašanje, nam ga lahko kadarkoli postaviš na Lidlovem Facebooku. Tokrat zmoremo. Lepo zmoremo!